Bon, quand même. Tu lahko zdaj cugnete ven. Dobar, bomo ven potegnali. Pršti mi, ajmer. Evo ga. Akumulator je za zamenat. Aha. Tile dva gor, pa druga dva dol. Pes ne bo šlo. Zdaj bom pa drugač plezal filmski. O, drat. Ko maternu, a moram zmeri na robe stopiti. Čak, pet ven, no, lepo do konca. Kot človek. Mazan. Koks, malo nekaj točit. Ne se vidi, da delamo, ne? Dobar. Dobar, pa pa kar toč. Vleč! Vleč! Aha, zapel je. Vleč. Udar še ne parkat, no. Kamo da, to je cela.
kompaktne, bo bi odbil samo. Prele si tako lepo tolko, no zdaj pa so pa kar njihov. Tule, drava. Tam zato počem, sam ne bom zadobil. Sam je že zdaj malo silo. A tole mečkam skrajša štok. Zdaj je sva, da odspot operiram. Bomo naredili. Moja roka. Moja. Zdaj sem do njega prišel, do tistega, ki je to naredil.